čas. Kaj vemo o času? Da gre in mineva. Je zdajšnji, pretekli, prihodnji in večni. Nam gleda na ure, ne mara zamude in teče prehitro, ko skupaj smo srečni. Najboljši od časov so časi svobodni. Najlepši pa čas, ki porabiš ga zase. Lahko ga po svoje deliš in sestaviš, lahko le skomigneš pa rečeš, ne da se. Zato si želimo več prostega časa. Več časa za sanje, za ždenje, crtanje, za tihe urice, polne prijetne bližine in tihe trenutke za samost in branje. Želimo si čas za otroško veselje, za družbo, za igro, za noro zabavo, za možnost, da včasih gremo po svoje in polni nemira se zleknemo v travo. Vse želje so skupne, a tudi posebne. Vsak nosi kaj v srcu, kar drugi ne čuti. Življenje je čudež in vse je mogoče, ko ptica mladosti odpira peruti. Danes je čas za praznovanje. Pozdravljam vse drage pristanke in pristance, spoštovane obiskovalke in obiskovalce, cenjene goste. Najstarejše, najpristnejše in najlepše glasbilo, kateremu se mora današnja glasba zahvaliti, da je sploh tu, je človeški glas. Tale ciklamast šopek pevk z borovodjo Eneo Bal
nosi pesmi vedno s seboj in radoživost in veselje. K besedi vabim predsednico Univerze za tretje življenjsko obdobje Koper, gospo Mojco Brank, ki temu utripu sledi in ga spodbuja že od vsega začetka.
mirom rovinskega vetra si hodil, lunino senco si vlekel za sabo. Na jasah, kjer vile popijejo roso, poln upov nastavljal si vabo. Na morski gladini si pustil stopinje, nihče te ni videl, če šel si kje mimo. Le pesnik je čutil, ko v pesem si stopil. Odprl je vsa okna, odklenil je rimo. Naj gre glas iz duše, naj krik se razleže. Še dolgo po bitki, v čuječni tišini, podobe iz sanj spreminjajo se v stihe. Poraja se smisel, ves dvom se razblini. Besedi vabi gospod zborovodjo Enejo Baloh. Lepo pozdravljeni in veliken lep vesel, dober večer vsem vam in vsem nam. Veselje peti, tako smo naslovile nocojšnjo prireditev in to, kar lahko vidite za menoj, je dejansko eno veliko veselje. Vendar to veselje je končni produkt vsega tega, kar počnemo skupaj. Jaz z njimi 5 let, točno 5 let je, odkar smo tukaj začeli našo zgodbo. In veselje so pevke tkale tudi z vsemi mojimi predhodniki. In 20 let je ena pomembna številka, na katero smo lahko vsi skupaj zelo ponosni, še posebej pa pristanke, ki veselo in ponosno stojijo za mano. In to, veste, je en velik navdih za vse nas, ki imamo morda kakšno leto manj, ko pridejo vse te moje pristanke na vaje, ko so željne delati, ko so željne peti, ko se skupaj veselimo, ko nekaj dosežemo, ko presežemo nekaj, kar smo morda mislili, da to pa ne bo in uspe. In ko skupaj zazvenimo, se zgodi tisti končni produkt, peti veselje. In zlitje in sozvočje, ki ga ustvarjajo vsakih znova, poboža in navdihne mene, navdihne vse njih, in verjamem, da navdihuje tudi vas, ki nas spremljate in ki nam radi prisluhnete. Veselje ustvarjamo za nas in najlepšem zborovskem udejstvovanju je to, da vso to veselje lahko želimo tudi vam. Zato upamo, da boste danes ošli iz te prireditve tako veseli, kot gremo me vsakič izvaja. Lep večer še naprej.
občina Koper podeljuje ženskemu pevskemu zboru Pristan Univerze za tretje življenjsko obdobje Koper priznanje za 20 let prepevanja. Vabim gospoda Janeza Starmana, podžupana mestne občine Koper. Dobar večer. Slišal sem, da ste pristanke, pa da ste študentke. Bil sem v tej stavbi prelovano, da ste mogoče tudi dijakinje. Vsake primero imate pa ogromne medije. Tako da lahko ste ponosne in tako kot mestna občina Koper je vesela, da vas ima in da nekaj naredite zase in seveda vrnete to tudi skupnosti, v kateri živite že toliko let. Pri imenu našega župana, ki mi je prosil, da namesto njega pridem danes vas pozdraviti, vas seveda pozdravljam in želim tudi vsem, ki ste se obeležili današnjega dogodka, vse dobro. Gentili signore e signori, membri dell'associazione Pristan, sono lieto di potervi salutare a nome del sindaco del comune città di Capodistria, signor Alcher Bajan, e congratularmi con voi per il vostro 20° anniversario di attività. Že več kot 20 let delujete za opće dobro ob upoštevanju svojega poslanstva. To je boljšanje življenja starejših in skupnosti na temeljih izobraževanja ter kulture. Aktivnosti društva Pristan, v okviru katerega delujete, so poleg neformalnega izobraževanja osredotočene predvsem na izboljšanje kakovosti življenja v tretjem življenjskem obdobju, sklepanje prijateljstev, ljubiteljskih študij in kulturni razvoj. Vsak posameznik lahko v okviru društva poišče različne priložnosti, da preživi tretje življenjsko obdobje aktivno, ustvarjalno in predvsem državno. V okviru društva deluje ženski pevski zbor Pristan Univerze za tretje življenjsko obdobje in sicer že 20 let in v teh 20 letih uspešno tkete glasbene vezi. S prepevanjem ste se uveljavili tudi v širšem občinskem in slovenskem prostoru. Zato vam iskreno čestita v imenu mestne občine. In questa occasione desidero esprimere un sentito ringraziamento a tutti voi per l'impegno e il lavoro svolto nell'auspicio di molti successi anche nel futuro. Ob tej priložnosti predsednici oziroma organizacijski vodi, kot sem slišal zbor gospodarinki kot se, izročam priznanje za uspešno 20-letno delovanje in jo prosim, če se mi pridruži. Hvala. Podelila jih bo gospa Jesenka Koreč. Adriana Vila Kopačić.
danes sprejme gospa Milva Ražman.
naravi ni najti nič lepšega in popolnejšega kot glasba. Ona usmerja človeka v globine njegove duše, misli o pevke. Zato so mence povabile Iztoka Novaka Izija, znanega glasbenika, kantavtorja, pevca. Svojo glasbeno pot je začel konec 80-ih let kot klavijaturist in vokalist v bendu Night Jump. Potem pa naprej na glasbene odre. Leta 93 je na izolskem festivalu Popsi zmagal s pesmijo Starec. Leta 95 je že posnel samostojni album Galeb. 2014 je zablestel na melodijah Morja in Sonca skladbo Kar tako. Leto kasneje je prav tam zmagal z balado Nekaj med nama. Je tudi popularen voditelj in moderator. Talent rojen pod srečno zvezdo, z veliko ljubezni in dela. Prosim. Hvala za napoved. Res mi je kar malce nerodno, ko tole poslušam. Je bilo kdo rekel, da sem lažno skromen, ampak sem povsem običajen človek, ki sem med temi etapami, o katerih je malce prej govoril, kolega živel in ga še vedno živim življenje. Povsem običajno življenje, vsemu vzponu v Paci. To želim na tem mislu povdariti. O Pacih se malo govorim, jih je bilo pa kar nekaj, ampak se res ne zna iz slabših početnic nastanejo najboljše zgodbe. In v teh mojih zgodbah nastopajo tudi nekatere gospe, ki sem jih danes srečal. Tu sta Darinka in Edita, brez katerih ne bi imel možnosti na gledaliških odrih pokazati, česa sem vse sposoben. In ne nazadnje je z njimi tudi gospa Ljudmila Strgar, ki me je naučila radijskega jezika. Nisem bil zelo dobro učenec, moram povedati. In se tega zavedam. Omenim vsem ostalim pripadnicam Pristana, tudi tega ženskega zbora, na tem mestu že na začetku iskreno čestitam, pa delam vsi skupaj, takšne nekaj vas. Ko sem omenil Pristan, moram povedati nekaj, to je moj Pristan. Torej, ta milje imam najraje. Žal sem zelo malo tu poleg. Imel sem to možnost znova pred, mislim, na 5-6 leti, ko sem dobil to tekmo na melodijah Morja in Sonca. Ampak za me osebno je bil to le obliž in hkrati balzam za opraskano, a še vedno zelo živo dušo. So pesmi nekoliko veliko umirjene, ampak tako pač je, tako pač sem. Hvala lepa, ker boste poslušali dve skladbe, ki bo zašpilo, to sem mi povedal. Torej, vabim v moj svet. Jaz bi stal, ljubo vjer.
Thank you.
Thank you.
vedno prinaša veselje in vedno prinaša radost, če tudi so kakšne osebine prav žalostne. Pevke smo zelo vesele, ker imamo podporo v svojem okolju. Nihče ne more živeti sam. Večja podpora, ko je iz okolja, boljše je naše prepevanje. Zato bi se tik pred koncem rade zahvalile vsem po vrsti. Pa se bomo najprej zahvalile vam, draga publika, pesem zaživi šele takrat, kada ima poslušalce. In takrat je na državni nivo prepevanja, ampak smo prišli
in tudi na številne koncerte. Smo imeli povprečno 22 koncertov na leto. In zadnja, ampak ne čisto dan, naša Eneja Balo. Enejo ste imeli priložnost opazovati. Eneja preprosto se je svojo energijo in znanje vse skupaj prežeto z veliko ljudmi. In to je odlična kombinacija. Hvala vsem skupaj. Tako da bomo veseli vašega doprinosa.
Nataša Jurišević in njen mož Mirko sta nam pripravila veliko torto za našo 20-letnico. Nataša, veliko je. V prostoru zdravim, da skupaj tudi na zdravim, še enkrat.